Nikko hrda, izvoli. Žive. Sem postal včeraj. Boljše bi bilo, če bi jih tu noter. In pol pazi, tudi državni sekretar že peš. No, fajn. Dobro je, da vidim vse. Zola pa malo. Ja, dobro. Ne hodi na pa. Ne, saj se pa pa kjer. Hitro pa. Si vredo. Čakaj. Sam. Kako taš takle? Ja. Kaj, no, pa ste šla pa. Ja, dobro. Pa po moje to, malo to, jaz bom šel pol pogledati. Daj se začne, pa bom vas povečil noter. Jaz dole, kaj 35. Ja, delaj. Jaz si misliš, če se se bomo o prioritetah za leto 2019 in tudi o evropskih volitvah. Prepogosto se Evropska unija pri nas razume kot nekaj samoumevnega, ko pa je potrebno, da pokažemo podporo tudi s tem, da se odrežimo evropskih volitev, pa se lahko zgodi to, kar se je dogodilo pred 5 leti, da je povprečna evropska udeležba evropejcev bila 42%, Slovenije je pa manj kot 25%. To pomeni svega nezaupnica. Nekomu, nečemu, kot kar verjamemo. Tovarčice in tovariši, današnja klauzura, kakor vse klauzure, je pomembna. Časovno nismo omejeni, če bomo tukaj do enih omejeni, če bomo tukaj do 8 začel, bomo do 8 začel. Verjamemo tudi iz te klauzure, kakor vse ostalih klauzur, enostavno ponosni, ker smo socialni demokrati. Torej, stranka, ki v resnici do svojih odločaje človeka. Stranka, ki razume, da je družba za to, da pomagamo tudi tistim, ki so šipeči. In hkrati omogočimo razvoj tistim, ki imajo dodatne ambicije, dodatne kompetence, dodatna znanja. Hvala lepa leto, za fototermin. Moj predlog je danes mačen, torej, da te točke, ki so najavljene, da se ne obravnavajo skupaj. Mislim, da se obravnavajo skupaj. Sam bom kot predsednik povedal nekaj svoje. Denis, hvala. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje. Hvala, da ste danes v soboto popoldan tukaj med nami. Potekala je prva klauzura socialnih demokratov v letu 2019, ki je bila najavljena našim članicam in članom že nekaj tednov pred tem. Na klauzuri smo pregledali dogajanja v letu 2018 in najpomembnejše dogodke v letu 2019, tako v stranki, tako v državi, kakor tudi Evropi in svetu. Prva tema, pomembna tema klauzure so bile lokalne volitve. Stranka je z rezultatom lokalnih volitev do neke mere zadovoljna.
povečalo se je število svetnic in svetnikov, povečalo se pa je, kar je za stranko, ki v resnici izhaja iz delavskega gibanja mnogo desetletij nazaj, tudi pomembno, povečalo se je število mestnih občin, ki jih vodimo socialni demokrati. Če smo začeli pred dobrimi 4 leti z eno mestno občino, smo sedaj vodimo 4 mestne občine, pa še v 5 mestne občine jo vodi župan, ki je župan z našo podporo. Seveda pa želimo ta trend ohraniti tudi v prihodnje, zato bomo močno delali in verjamem, da če 4 leta tudi beležili dober rezultat. Ukvarjali smo se tudi s pripravami na evropske volitve. Socialni demokrati smo ena od strank, ki verjame Evropsko unijo, tako zaradi dodatne blaginje, ki nam jo omogoča, kakor tudi zaradi varnosti, kakor tudi zaradi višjih standardov, ki vplivajo na boljše življenje državljank in državljanov. Hkrati pa nam je zelo pomembno, da demokratičnost evropskih inštitucij povečamo. V tem trenutku v resnici je demokratično izvoljen samo Evropski parlament. Naš predlog za koalicijo, ki se stavlja 13. slovensko vlado, je, da je lahko komisar ali komisarka, ki prihaja iz Slovenije, samo človek, ki se udeleži volitev za Evropski parlament, je lahko samo tista kandidatka ali kandidat, ki znotraj koalicije pridobi zaupanje volivk in volivcev in je izvoljena, in da mora biti predlog koalicije tista poslanka ali poslanec, ki dobi največ glasov. Namreč ljudje razumemo Evropsko komisijo kot nekaj utojenega, kot nekaj, kar dela mimo naše volje in kot nekaj, kjer se, in to je slovenski primer, od nekod pojavijo kandidatke ali kandidati, komisarke ali komisarji, ki se evropskih volitev niso odeležile. In tudi to zmanjšuje volilno odeležbo državljank in državljanov, ki je bila pred 5 leti ena najnižjih. Pogovarjali smo se tudi o dogajanjih na Ministrstvu za kulturo. Socialni demokrati smo veseli, da je prišlo do pomembnih premikov. Te pomembne premike nam so svojimi pismi, klici in drugimi načini komunikacij predstavljajo tudi številni kulturniki, ki delujejo tako znotraj profesionalne kulture ali amatersko organizirane kulture. Za vso to podporo smo jim hvaležni. Usoda ministra Dejana Prešička bo pa, kakor vam je znano, bo znana v naslednjih dneh. Hkrati bi še rad poudaril, da smo veseli, ker je našim ministrom znotraj koalicijskih pogajanj uspelo, da so nekatere točke, ki so tako zelo pomembne znotraj koalicijskega sporazuma, realizirane. Gre zlasti za bistveno povečanje denarja, za podporo amaterski in profesionalni kulturi in gre za pomembno povečanje denarja, ki bo od letos naprej na razpolago slovenskih znanosti in raziskovanju. Oboje pa nam omogoča, da bomo kot narod in kot država imeli boljšo prihodnost. S tem se vam, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, zahvaljujem za današnje srečanje. Hvala. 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 Hv